Urška, kar začnemo gledati pacijenta na 32, dajmo štev zadnjih 5. Petra, lahko 1 mg adrenalina lepo prosimo. Ok, intubiran. Intubiran bomo, nadaljuj za masažem. Urška, če si stran. Vsi stran, defibriliram. Kaj nadaljujemo? 5, 4, 3, 2, 1. Puls je tipen.
Dober dan, življenje. Dober dan, življenje. Kakšen uvod v svečano akademijo ob 220. obletnici Mariborske bolnišnice. Danes Univerzitetnega kliničnega centra Maribor. Dobrodošli in lepo pozdravljeni, dragi gostje. Spoštovani gospod predsednik Državnega zbora, gospod minister, gospod župan, svetniki, spoštovano vodstvo UKC Maribor, predstojniki klinik in oddelkov, zaposleni, nekdanji zaposleni in drugi gostje, dober večer. Dober večer. Celih 220 let je minilo od leta 1799, ko je bil natanko na današnji dan, 28. novembra, nastanek bolnišnice zabeležen v okrožnici v okrožnem uradu Maribor. Takratna bolnišnica je stala na Slomškovem trgu, v stavbi, kjer je danes Pošta Slovenije. V njej je bilo prostora za 24 postelj. Takratna država je bolnišnico ustanovila z namenom oskrbe revnih, duševno bolnih in onemoglih ter hudo bolnih s podeželja. Tako je zapisano v arhivskih listinah. O medicinski oskrbi ni bilo veliko zapisano, saj tudi ni moglo biti. Leta 1799 še niso poznali niti ekstraktov morfija, s katerimi bi lahko olajšali najhujše telesne bolečine, kovinska injekcijska igla in steklena brizga pa sta bili izumljeni šele nekaj desetletij kasneje. Ne bi bili daleč od resnice, če bi dejali, da je bila takrat dejansko ustanovljena neke vrste hiralnica. Tako je v uvodu posebne izdaje naše bolnišnice zapisal profesor dr. Vojko Flis, direktor Univerzitetnega kliničnega centra Maribor, ki ga zdaj le vabiva na oder. Profesor dr. Vojko Flis, izvolite. Spoštovane in spoštovani, cenjeni visoki gostje, v tem visokem jubileju se moram najprej zahvaliti prebivalcem regije in meščanom, ki so po letu 45 samo prispevkom pravzaprav zgradili to ustanovo takšna, kot je danes. Kdo ne pozna tiste, ali pa mora biti, kdo še pozna tisto sramoto, ko je skelet današnje kirurške stolpnice pravzaprav kazil veduto tega mesta. Stolpnica je bila dograjena samo prispevkom prebivalcev in regije in še nekatere druge stavbe, ki jih danes lahko vidimo v naši ustanovi. Zahvala gre seveda tudi vsem, ki so sodelovali pri preobrazbi preproste hiralnice v sodobno medicinsko ustanovo. Po letu 2010 smo z velikimi težavami v Mariboru ustanovili medicinsko fakulteto. Postala je temelj, da se je ta bolnišnica preobrazila v sodoben medicinski klinični center, ki nudi vrhunsko oskrbo prebivalcem severovzhodne regije. Vsem, ki ste bili na takšen ali drugačen način sopotniki pri tej burni poti, se vam najlepše in iskreno zahvaljujem. Hvala lepa. Mariborsko bolnišnico so gradili prebivalci mesta in ljudje, ki so bili z bolnišnico povezani v različnih obdobjih svojega življenja. Tukaj so se in se rojevajo naši otroci. Tukaj iščemo pomoč, ko smo zaradi bolezni pomoči najbolj potrebni. V Mariboru in širši okolici si življenje brez Univerzitetnega kliničnega centra težko predstavljamo. Na oder vabim župana mestne občine Maribor, gospoda Saša Arsenoviča. Gospod župan. Spoštovani gospod predsednik Državnega zbora, gospod Vidan, spoštovani minister, gospod Čaveder, spoštovani direktor Univerzitetnega kliničnega centra Maribor, gospod Flis, spoštovani strokovni direktor, gospod Bogrin, spoštovani poslanci, mestni svetniki, občani tega mesta, spoštovano medicinsko zbor, posede. Pravzaprav smo lahko ponosni, da imamo v Mariboru tako dobro univerzo. To je pogoj za razvoj znanja in hvala vsem enako, kot je že
povedal gospod direktor, vsem, ki ste prispevali k temu, da imamo danes na mestu splošne bolnišnice univerzitetni klinični center. Če se ozremo malo nazaj, je to v resnici 10 generacij dela, razvoja, prilagajanja vsakokratnim razmeram in sprašujem se, kaj bo uspela k temu čudovitemu mozaiku na poti razvoja doprinesti naša generacija. Saj je neprecenljiv občutek mirnosti, ko veš, ko zboliš ali se ti nekaj hudega zgodi, da te na drugi strani čaka oseba z utečeno ekipo, znanjem in infrastrukturo, da ti lahko pomaga. Vendar ne želim, da bi o tem razmišljali samo takrat, ko nas kaj boli ali ko imamo tako velike in pomembne obletnice. Mislim, da moramo delovati za ta razvoj vsaki dan, vsak izmed nas skupaj, da bomo dosegli to, kar si zaslužimo in kar smo dolžni vsem tistim, ki so na tej poti do sedaj svoj del že naredili. Vsem, ki sedaj delujete v bolnišnici, želim, da boste imeli čim več energije in da boste zmogli doseči tiste vizije, ki jih imate, zato da bomo imeli vsi mi in tudi vi, ste na vrsti, čim boljši servis. Še enkrat se zahvaljujem vsem in naši generaciji ponovno dajem kar veliko breme, da skupaj naredimo še korak naprej. Hvala. Hvala lepa, gospod župan. Na oder vabim nocojšnjega slavnostnega govornika, magistra Dejana Židana, predsednika Državnega zbora Republike Slovenije. Gospod predsednik, izvolite. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, drage Mariborčanke, drage Mariborčani, predvsem pa najlepši pozdrav vsem zaposlenim v Mariborskem univerzitetnem kliničnem centru. Za Maribor je november pomemben mesec. Danes sicer govorimo o 28. novembru, ampak čisto po nekem čudnem naključju sem imel čast, da za tem odrom stojim leto dni nazaj. Takrat je bil 23. november. Verjamem, da vsi, ki smo danes tukaj, razumemo, kaj je 23. november. 23. november minus 101 leto nazaj je mariborska slovenska vojska generala Rudolfa Maistra za 4000 vojaki in 200 častniki razorožila nemško zeleno gardo in Maribor vrnila v slovensko vojsko. To je bil november. Ampak spoštovani in spoštovani, zakaj govorim to v tem trenutku? To je bilo narejeno kljub drugačnim ukazom iz Ljubljane. To je bilo narejeno kljub drugačni nemški volji. Vendar Maribor je takrat pokazal, da se razume, kaj je to skrb za lastno mesto in kaj je tudi razumevanje prihodnosti. V resnici, če takrat general Maister ne bi naredil, kar je naredil na svojo pobudo in svojo tveganje, letos tudi ne bi praznovali 100. obletnice priključitve prek Murja Slovenije, ker bi to bilo fizično nemogoče narediti. Ampak zakaj govorim ponovno generalu Maistru? Zato, ker je razvoj univerzitetnega kliničnega centra na nek način skoraj da podoben nekaterim delom zgodbe generala Maistra. Sam sem živel takrat v Mariboru, ko sem spremljal, kako Maribor in širša regija ni bilo posod v Sloveniji, tako gradi svojo bolnišnico. Samo prispevki naših staršev in nekaterih drugih ljudi, ki se danes tukaj prisotni. Ta samo prispevek je naredil nekaj, kar je še sedaj ostalo zapisano v odnosu med ljudmi in med to ugledno ustanovo. Nastala je vez. Danes še vedno Mariborčanke in Mariborčani, ljudje iz okolice, razumejo univerzitetni klinični center kot svoj center. Prav tako pa je občutek, ko bolnike in bolnici prihajajo v klinični center, da osebje za svojo ljubeznivostjo, skrbnostjo in strokovnostjo
ta odnos na nek način vrača. Torej med regijo, med mestom in med to ugledno ustanovo, kar ni značilnost posod v Sloveniji, je nastal hvalevreden odnos. Kot drugo, ko se mi pogovarjamo o univerzitetnem kliničnem centru, mi govorimo o vrhunski zdravstveni ustanovi. Dovolite, da vam povem resnično anekdoto. Imel sem se možnost pred 2 oziroma 3 tedni pogovarjati z medicinsko sestro, ki je del svojega življenja preživela v naši ustanovi, potem pa en del svojega življenja v vrhunski ustanovi na drugi strani meje. Pa sem vprašal, a mi lahko malo opišeš, občutiš, kakšna je razlika na tej in na drugi strani meje. In je povedala tako, da si je bilo enostavno zapomniti. Ko vstopiš v to tujo ustanovo, si v začetku navdušen. Zanimivo je, omenila je rdečo preprogo in omenila je paket z mašlo. Rekla, ampak takrat, ko te prično zdraviti, pa se čim prej vrni v Maribor. In izkušena oseba je na svoj preprosti način povedala, da mi še vedno v Sloveniji imamo vrhunske zdravstvene storitve in seveda naša želja mora biti, da takšno tudi ostanejo. Razvoj univerzitetnega kliničnega centra ni bil vedno enostaven. Ne gre samo za investicije, gre tudi za pridobivanje naziva klinični center za posamezne ustanove oziroma ustanovo kot celoto. Sami se spominjate mogoče bolje kot sam, odkot in kakšna polena so prihajala. In da marsikdaj, ko ste pričakovali veliko pomoč, ste dobili vse, samo ne pomoči, vendar smo uspeli v Mariboru. Zdaj, enaka je zgodba Univerze v Mariboru, medicinske fakultete, pogosto pomoči tam, ker smo pričakovali, nismo dobili, vendar smo zmagali. Smo uspeli. Spoštovane in spoštovani, ko sem se pripravljal na srečanje danes z vami, sem prosil tudi ministru se zahvaljujem za to in tudi nekatere druge, da mi pošljajo nekaj številk. Sam se zavedam, da v bistvu lepe besede se lepo slišijo, ampak v resnici, da se nekdo nekaj razvija, je pa potrebno zagotoviti resurse. In Univerzitetni klinični center Maribor je tudi na tem področju zgodba zase. Ne gre samo za referendum, ki je pripeljal do samoprispevka. Gre tudi za vodenje bolnišnice. In sem vesel, da ste tudi bivši direktori danes prisotni, ki bi moralo biti vzgled ostalim javnim ustanovam Slovenije. Tu ni bilo tega, da bi nenamensko porabljali denar in potem prikazovali velike izgube, ki jih na koncu vedno pokrila država. Zaradi vašega poštenega vodenja ste imeli čisto vest. Izgube, ki jih je država pokrivala, so neprimerljive z drugimi primerljivimi ustanovami. Je pa trpel zaradi poštenega odnosa do tudi tega javnega zavoda, je trpel razvoj. In to obdobje se seveda mora končati. Gledal sem številke za zadnjih 10 let, torej od obdobja 2009-2018, tam piše dosti enostavno, investicijskega denarja, ki ga je ministrstvo iz svoje malke, torej temu se reče integralnega proračuna namenjalo za Mariborski univerzitetni klinični center, je bilo nekje 16% vsega denarja za investicije v zdravstvo v Sloveniji. Če pa se primerjamo z drugo veliko ustanovo, pa nekje 44%. In glede na število razmerje bi človek povedal, da je to nekje verjetno celo pravilno razmerje. To razmerje se je kasneje bistveno porušilo v škodo Maribora. O tem smo se danes tudi že pogovarjali z gospodom ministrom. Ga poznam, vem, da ima častne namene tudi do Mariborskega univerzitetnega kliničnega centra, je pa prošnja na mesto, gospod minister, prosim, poglejte, kaj so vam pripravili vaši birokrati. In je res pomembno, da napačne zapise, tudi razvojne za naslednje leta, popravite tako, kakršna je naša dolžnost do kliničnega centra v Mariboru. Ni pomembno, kaj si ljudje, ki so predolgo na nekem ministrstvu mislijo o Mariboru. Sami si želel, da bi bilo med njimi več Mariborčanov. Vendar končne odločitve morajo pokazati, da vsa Slovenija razume tudi investicijsko, kaj Maribor investicij pomeni za Slovenijo. Ne samo za Maribor,
za Slovenijo kot celoto. Jaz verjamem, da bomo to naredili, tukaj smo tudi prisotni poslanki in poslanci, sam sem tudi vesel, ker je zraven tudi predsednik odbora za zdravstvo. Potem smo se, gospod predsednik, že nekajkrat pogovarjala, pa verjamem, da tudi z najino pomočjo bo tudi podpora države Mariboru takšna, kot mora biti. Dejstvo pa je, da se kot vedno moramo boriti tudi sami zase. Še po eni stvari, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, mi dovolite, da spregovorim. V Sloveniji smo prišli do civilizacijskega dosežka, da je v resnici dostop do kvalitetne zdravstvene oskrbe v resnici človekova pravica. Ni optimalno izpeljano. Dejstvo je, da živimo v državi, kjer radi poudarjamo, če kakšna stvar ne deluje 100%. Kadar pa deluje, kadar posežemo uspehe, tega ne znamo nažalost povedati, čeprav je potrebno, mi moramo ljudi tudi motivirati za tem, da jim priznamo, kaj so dosegli. Vendar tisti, ki imamo možnost, da primerjamo slovenski zdravstveni sistem z drugimi zdravstvenimi sistemi, tudi v bližini, pa tudi širše, lahko samo rečemo, da še vedno imamo enega najboljših zdravstvenih sistemov, kjer je še vedno dostop do kvalitetne zdravstvene oskrbe človekova pravica. Zakaj je to pomembno? Zato, ker ko živimo v takem sistemu, seveda ljudje ne vidijo, kaj pomeni, če postane kvalitetna zdravstvena storitev navadno tržno blago. Da tisti, ki ima dovolj denarja, da kupi dražje zavarovanje, da ima potem dostop do vseh zdravstvenih storitev, da ljudje, ki pa denarja nimajo dovolj na razpolago, enostavno kasneje nimajo pravilnega zavarovanja in nimajo dostopa do storitev, ki jih morajo kot ljudje dobiti. In jaz res apeliram na vse vas, vse nas, da vse naredimo, da bo ta civilizacijska pridobitev, ki jo imamo v Sloveniji, postala pridobitev tudi za prihodnje generacije. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, pred nami je mnogo vprašanj, ki jih moramo kot družba rešiti. Marsikatero je vezano tudi na področje medicine, ali gre za paliativno skrbo, nove tehnologije in še marsikaj drugega. Jaz verjamem, da z zavedanjem, elanom in tudi požrtvovalnostjo, ki jo kažete zaposlene in zaposlene v univerzitetnem kliničnem centru, bomo po tej poti lažje napredovali. Zato dovolite, da se v imenu slovenske države, slovenskega parlamenta, poslank in poslancev, vam iskreno zahvalim. Res to, kar počnete, je nekaj neizmerno dobrega, neizmerno koristnega. Prosim, ne zamerite, če vedno ne spoznamo pomena vašega dela. V resnici, ko mi razmislimo o vas, pa spoznamo. Ste izjemni ljudje, pred vami so izjemne naloge in jaz sem prvi, ki verjamem, da z skupnimi močmi bomo to, da je dostop do kvalitetne zdravstvene storitve osnovna človekova pravica, uspeli ohraniti tudi v prihodnje. Želim vam vse dobro pri razvoju Univerzitetnega kliničnega centra Maribor, želim vam vse dobro pri vašem osebnem razvoju in sem vesel, da sem danes tukaj z vami. Hvala vam. Najlepša hvala predsedniku državnega zbora, magistru Dejanu Židaku. 220 let je izjemno dolga doba. Težko bo zajeti vse zgodovinske mejnike in dosežke izjemnih posameznikov in timov, zdravnikov, zdravstvene nege, raziskovalcev, laborantov, sodelavcev iz administracije in vseh podpornih služb, ki so prispevali k razvoju današnjega univerzitetnega kliničnega centra. Pa vendarle, nekaj zanimivosti. Začetek 20. stoletja je v bolnišnico prinesel nekaj novih tehnoloških odkritij. Leta 1901 je bolnišnica dobila telefon. Leta 1904 pa so petrolejk nadomestili s plinsko razsvetljavo. Bolnišnica je elektriko dobila šele leta 1920 z odprtjem Falske elektrarne, kar pomeni, da do leta 1920 ni imela svojega rentgenskega aparata. Eden pomembnejših mejnikov je bila tudi druga svetovna vojna.
Zavezniški bombni napadi so zelo poškodovali bolnišnične objekte. Zaradi porušenih stavb so morali evakuirati kirurški oddelek v tedaj še nedokončano stavbo semenišča pod Kalvarijo. Infekcijski oddelek je bil premeščen v osnovno šolo v Kamnici, porodniški oddelek pa v Ormoško bolnišnico. Bolnišnica si je infrastrukturno deloma opomogla šele 1976, ko je bila s samoprispevki dograjena kirurška stolpnica. 10 let kasneje, leta 1986, so z naslednjim samoprispevkom prebivalci regije zgradili prvi namenski oddelek za pediatrijo v Sloveniji.
Nemogoče je v enem večeru prešteti, koliko src ste pozdravili, koliko kolen ste operirali, koliko ledvic ste rešili, pa infekcij, pa jeter, koliko operiranih hrbtenic, nosov, ušes, oči, ožilja, pljuč, kože, želodca. Koliko odraslim in otrokom ste rešili življenje? Kot zanimivost pa podatek, da je bilo denimo leta 1840 hospitaliziranih 190 ljudi, v letošnjem letu pa več kot 40 000. V 220 letih je bolnišnica prerasla iz hiralnice s 24 posteljami v moderni univerzitetni klinični center, kjer se vsako leto zdravi 450 000 pacientov. Po ustanovitvi druge medicinske fakultete v Sloveniji je mariborska bolnišnica leta 2007 postala univerzitetni klinični center. Pred naslednjim poglavjem nocojšnje prireditve pa oder ponovno prepuščamo glasbi in baletu.
Spoštovane in spoštovani, prav vsi zaposleni so prispevali k razvoju Univerzitetnega kliničnega centra Maribor, ki danes po zdravljenju in sodobnih medicinskih postopkih ne zaostaja za primerljivimi ustanovami po svetu. Razvoj medicine je v zadnjih desetletjih eksplodiral. Prav nobeno izmed velikih in majhnih medicinskih odkritij pa ni ostalo pred vrati naše ustanove. So besede izrednega profesorja dr. Matjaža Bogrina, strokovnega direktorja UKC Maribor, ki ga zdajle vabim na oder. Na oder ponovno vabim tudi direktorja profesorja dr. Vojka Flisa. Ob 220. obletnici bosta skupaj čestitala prejemnikom nagrad za življenjsko delo. Univerzitetnega kliničnega centra Maribor bo podelil Aleš Šabeder, minister za zdravje Republike Slovenije. Gospod minister, vabim vas, da se nam pridružite na oder. Preden pa podelimo priznanja za življenjsko delo, je pomembno povedati, da je na spominskih zlatnikih, ki jih bodo prejeli nocojšnji nagrajenci, upodobljena doktorica Zora Janežekovič, kirurginja, primarika in univerzitetna profesorica, ki je v UKC Mariboru postavila temelje plastične kirurgije in zdravljenja opeklin. Je svetovno znana kot pionirka kot pionirka na področju kirurškega zdravljenja opeklin z lastno izvirno metodo. Nagrado za življenjsko delo v 220. obletnici UKC Maribor prejme dr. Matej Lipovšek, ki ga vabimo na oder. Je po študiju medicine na Medicinski fakulteti v Ljubljani specializacijo iz neurokirurgije opravljal v Veliki Britaniji. Po službovanju v bolnišnicah v Londonu in Southamptonu se je leta 1972 zaposlil v splošni bolnišnici Maribor, kjer je delal do upokojitve leta 2005. Šele leta 1976 je oddelek za neurokirurgijo zaživel kot samostojen oddelek. Dr. Lipovšek pa je v naslednjih desetletjih v Mariboru uvedel celotno neurokirurško dejavnost. Poleg oskrb poškodb glave se je pričelo izvajati operacije možganskih in hrbteničnih tumorjev, operacije obrambnostnih sprememb hrbtenice, operacije žilnih sprememb ter operacije perifernega živčevja. Redno je poučeval na srednji in visoki zdravstveni šoli, bil je redni član Evropskega združenja za poškodbe glave. Ob tem je predaval v evropskih državah, v Združenih državah Amerike in na Japonskem. Večkrat je kot neurokirurg opravljal redno delo v Kuvajtu. Dr. Lipovšek je kljub težkim razmeram v tedanjem času uspel vzpostaviti tako neurokirurško kot tudi neuroradiološko dejavnost v Mariboru. Ta prispevek je zahteval ogromno osebne angažiranosti in odrekanja. Njemu gre zasluga, da je neurokirurška dejavnost v Mariboru dobro zaživela in se razvija dalje. Iskrene čestitke.
Dobro večer, par besed v zahvalo in v pretekli in sedanji spomin. To priznanje ne gre samo meni, ampak tudi takratnim mojim sodelavcem, ki so se mi pridružili v 70-ih letih. Ne gre pozabiti, da smo takrat orali ledino na novo, ki jo v Mariboru ni bilo. In gre za to, da so ljudje, ki so bili sposobni izpeljati nevrokirurško službo, kot smo rekli na začetku, in kasneje dejavnost, žrtvovali ogromno svojega časa izven rednih delovnih razmer in samo to nas je potem spodbudilo, da smo res lahko ustvarili ta velik tak, kot je bil, zaslužen in tak, kot je danes. Jaz sem vsem najlepše zahvaljujem. Nagrado za življenjsko delo ob 220. obletnici UKC Maribor prejme profesorica doktorica Breda Pečovnik-Balon, ki jo prav lepo vabimo na oder. Doktorica Breda Pečovnik-Balon se je po zaključeni medicinski fakulteti v Ljubljani leta 1983 zaposlila v Splošni bolnišnici Maribor in je leta 1988 opravila specialistični izpit iz interne medicine. 1994 zagovarjala magisterij znanosti, ter leta 1999 doktorat znanosti na medicinski fakulteti v Zagrebu. Leta 2000 je bila izvoljena v naziv docent na medicinski fakulteti v Ljubljani, leta 2005 v naziv izredne profesorice in leta 2010 v naziv redne profesorice na medicinski fakulteti v Mariboru. Od leta 1999 do leta 2011 je bila predstojnica oddelka za nefrologijo v sklopu klinike za interno medicino. Bila je strokovno in znanstveno izjemno aktivna. Izpopolnjevala se je v Veliki Britaniji ter na Univerzitetni kliniki v Gradcu ter medicinski fakulteti v Zagrebu. V času, ko je bila predstojnica oddelka za nefrologijo, so uvedli v nefrologiji številne nove metode, med njimi tudi zelo pomembno zdravljenje s peritonealno dializo. Znanstveno in raziskovalno se je ukvarjala zlasti s prizadetostjo kosti pri bolnikih s kronično ledvično boleznijo in bila vodilni raziskovalec na tem področju v Sloveniji. Profesorica Balonova je bila vrhunska raziskovalka in strokovnjakinja na področju nefrologije in interne medicine in je zapustila močan pečat na teh področjih v UKC Maribor, še vedno pa aktivno deluje na medicinski fakulteti v Mariboru. Iskrene čestitke. Zares sem vesela, hvaležna in počaščena, da ste prepoznali sledove mojega dela v Univerzitetnem kliničnem centru Maribor. Rada bi rekla, da je bil to lep del mojega življenja, da sem imela srečo, da sem delala na oddelku, kjer so bili medsebojni odnosi zgledni in tudi odnosi do bolnikov odlični in tudi znanstveno-raziskovalno delo je bilo na visokem nivoju. Zdi se mi, da so empatija in druge moralne vrednote vsaj tako pomembne kot strokovnost. In strokovnost pravzaprav na naši poklicni poti velikokrat testiramo in tudi iz odnosov z mladimi zdravniki in študenti si upam trditi, da to pravzaprav
da pa se vedno znova vživiš v kožo drugega bolnika ali sodelavca in se tudi obnašaš v skladu s tem, se mi zdi bolj pomemben izziv. Torej, zdi se mi, da zdravnik v medicini težko uspe sam. Pomembno je timsko delo in zato bi si tudi jaz ob tej priložnosti zdaj iskreno zahvalila vsem sodelavcem, mislim zelo široko in bolnikom. Hvala lepa še enkrat. Nagrado za življenjsko delo v 220. obletnici UKC Maribor prejme profesor dr. Veljko Vlajsavljević, ki ga vabimo na od. V Mariborski bolnišnici leta 1980 pa opravil specializacijo iz ginekologije in porodništva. Na medicinski fakulteti v Zagrebu je leta 1983 doktoriral, na medicinski fakulteti v Ljubljani pa bil leta 1985 izvoljen v docenta, leta 1999 pa v nazivu redni profesor za področje ginekologije in porodništva. Leta 1991 je postal primarij in leta 2003 višji svetnik, istega leta pa tudi član Srbske akademije znanosti in umetnosti. V njegovi karieri je najbolj prepoznaven razvoj zunajtelesne oploditve. Leta 1988 je njegova skupina poročala o rojstvu prvih tako spočetih otrok. V naslednjih letih mariborski oddelek pod njegovim vodstvom omogoča zdravljenje z vsemi sodobnimi tehnikami OBMP. Številne so bile v države upeljane prav v tem centru. Profesor Vlajsavljević je član številnih strokovnih združenj, med njimi je bil član direktorata EŠRE, največje organizacije na področju reproduktivne medicine. Po njegovi zaslugi je mariborski oddelek za reproduktivno medicino postal eden od najbolj prepoznavnih delov UKC Maribor. S svojim delom in znanstveno kritičnostjo je začrtal najvišje standarde na področju zdravljenja in neplodnosti. Iskrene čestitke. Glavni direktor je napisal prvi članek o zunajtelesni oploditvi v takratnem našem gospodarskem prostoru. Ta drugi direktor pa je dejansko eden od tistih, ki skuša znanosti zopet povrniti mesto v Univerzitetnem kliničnem centru, mesto, ki pripada. Moram reči, da tudi sam sem v bistvu celo svojo kariero začel zaradi podpore raziskovalne skupnosti, zaradi podpore projektov in programov raziskovalne skupnosti in končno zaradi tega, ker je skozi naš program šlo veliko mladih ljudi, ki so svojo kariero začeli prav na področju reprodukcije. Če se samo spomnim tistih prvih Roberta, Vide, Istoka, Boruta, pa še številnih drugih embriologov, na koncu Jureta in vseh teh mladih, ki danes še vedno delajo v naši ustanovi. Rekel bi, da ta ledina, ki smo jo orali, ne bi bilo tako uspešnega konca, če ne bi bilo
tistih ljudi, ki so začeli na začetku. To pa so naše nepogrešljive bile sestre Jasna, Marija, Naca, ki so dejansko istočasno, Daniela, ki so istočasno bile sestre, inštrumentarke, čistilke, pa administratorke in podobno. Potem, ko smo zgodbo nekako utekli, moram reči, da je to bila ena srečna okoliščina, da sem nekako lahko začel svojo zgodbo na ramenih tistih, ki so pred mano bili orali ledino. Profesor Borka, ki me je sprejel na oddelek, docent Alen Tesaks, ki mi je omogočila, nekako olajšala akademsko kariero, profesor Drobnjaka iz Zagreba, ki je verjel v vame takrat od mladega zdravnika, kot vi v Mariboru boste imeli drugo uspešno nosečnost v državi, žal se to ni uresničilo, šele tretji smo bili. Imel sem srečo, da sem lahko okoli sebe imel en zelo dober tim ljudi, ki so živeli za ta projekt, ki so znali svoje znanje deliti tudi z drugimi, ki so nekako v našem širšem prostoru, takrat v jugoslovanskem prostoru, pomenili veliko in na koncu tudi omogočili, da smo v jugoslovanskem prostoru pomagali odprtju 12 centrov podobnih našem. In na koncu zaradi tega imamo tudi podporo širše evropske skupnosti, ker na tem področju Maribor nekaj pomeni. Med ostalim je tudi veliko število otrok, jaz mislim, da jih je zdaj nekje med 7 in 9 tisoč. Od tistih malih začetkov, 11. center v svetu, ki je mu uspela tehnika, ki jo danes najpogosteje uporabljamo, smo danes eden od številnih, samo v Evropi jih je 2000. Tako da še enkrat jaz se zahvaljujem za vso podporo mojim najožjim sodelavcem in upam, da bojo v dobrobit naših bolnikov še vedno enako agilno spremljali in pa razvijali to področje reproduktivne medicine. Hvala. Nagrado za življenjsko delo ob 220. obletnici UKC Maribor prejme magistrica Breda Koban, ki jo vabimo na oder. V svoji bogati poklicni karieri si je zapisala zdravstveni negi pacientov, pretežno tistih s težavami na področju internističnega zdravja. Diplomirala je na Višji šoli za medicinske sestre in zdravstvene tehnike v Zagrebu, magistrirala pa leta 2005 na Univerzi v Mariboru. Leta 1972 se je zaposlila v Splošni bolnišnici Maribor na internem oddelku, kjer je bila v letu 1980 imenovana za glavno medicinsko sestro oddelka za nuklearno medicino. Leta 1989 pa je postala glavna medicinska sestra bolnišnice. S prepletenostjo organizacije strokovnih izobraževanj in izpopolnjevanj, uvajanjem spremenjenih oblik dela v bolnišnici z vidika zdravstvene nege in postopnim spreminjanjem organizacije tega področja je ustanovila službo zdravstvene nege. Magistrica Breda Koban je soavtorica standardov negovalnih intervencij, ki so bili izdani v okviru Splošne bolnišnice Maribor, sodelovala pa je tudi pri pripravi višješolskega izobraževalnega programa za medicinske sestre in pri ustanovitvi Višje zdravstvene šole Maribor. Leta 1995 je bila prvič habilitirana v naziv predavateljica za področje zdravstvene nege. Delo magistrice Brede Koban je pomemben prispevek v zdravstveni negi Univerzitetnega kliničnega centra Maribor in v celotnem slovenskem prostoru. Stroko je razvijala, plemenitila in za seboj pustila vidne sledi številnim generacijam medicinskih sester. Iskrene čestitke.
Še enkrat iskrena hvala vsem. Nagrado za življenjsko delo v 220. obletnici UKC Maribor prejme primarij izredni profesor dr. Erich Tetičkovič, ki ga vabim na od. Primarij profesor dr. Erich Tetičkovič se je po študiju medicine na Medicinski fakulteti v Zagrebu zaposlil v Splošni bolnišnici Maribor, kjer je opravljal specializacijo iz nevropsihiatrije. Od leta 1995 pa do leta 2007 je bil predstojnik oddelka, kateremu je ostal zvest do upokojitve leta 2011. Bil je prvi predstojnik katedre za nevrologijo na Medicinski fakulteti v Mariboru do študijskega leta 2013-2014. Postavil je temelje uporabe ultrazvoka v nevrologiji v slovenskem medicinskem prostoru. Sodeloval je v projektu razvoja enot za možgansko kap v Sloveniji. Svojo širino je vzpodbujal znanstveno-raziskovalno, strokovno in publicistično dejavnost. Bil je vrhunski strokovnjak in je prispeval k prepoznavnosti mariborske nevrologije v slovenskem in mednarodnem prostoru. Tlakoval je novo pot obravnave in zdravljenja možgansko-žilnih bolezni. Njegova humanitarna nota in socialni čut pa sta bili pobuda za ustanovitev fundacije primarja dr. Janka Tržečnika v okviru Društva za srce v Mariboru. Zaradi svoje vsestranskosti je prejel številna priznanja na različnih področjih. Nazadnje je prejel naziv častni občan mesta Maribor. Iskrene čestitke. Spoštovani gostje, spoštovane kolegice, kolegi, sodelavke in sodelavci. Ne vem, zakaj čas tako hitro beži. Zdi se mi, kot da sem še včeraj pomagal pri ustvarjanju spomina na 200. obletnico Splošne bolnišnice Maribor, danes praznujemo že 220. obletnico. In ko mi ob tej svečanosti podarete izredno priznanje za moje življenjsko delo, naj povem, da sem izredno srečen, ponosen. Ponosen predvsem zaradi tega, ker mi to priznanje podarja ustanova, ki se mi je ostal zvest več kot 40 let. Ustanova, ki je bila zame drugi dom. Ustanova, kjer sem srečal številne izvrstne ljudi, ne samo med kolegi, tudi med ostalimi sodelavci, ne samo na svojem matičnem oddelku, ali v kliničnem centru Maribor. Isaac Newton je rekel, imel sem srečo, da sem videl malo dalje kot drugi, zato ker sem stal na ramenih velikanov. Jaz bi zase rekel, da sem imel srečo, da sem v tujini spoznal velikane na področju tako imenovane vaskularne nevrologije, ki so me popeljali v resnične skrivnosti obravnave bolnikov z možgansko kapjo oziroma možgansko-žilnimi boleznimi, tako diagnostičnem kot terapevtskem pogledu. Srečo sem imel, da sem spoznal vse tajne sodobnega, modernega diagnosticiranja možgansko-žilnih bolezni z ultrazvokom, ki smo ga v Mariborski bolnišnici razvili vse do najmodernejšega tridimenzionalnega ultrazvoka. Ponosen sem, da je ultrasonografija, to je tridimenzionalna diagnostika možgansko-žilnih bolezni,
na nevrološkem oddelku kliničnega centra Maribor postala referenčni center za jugovzhodni del Evrope. To si štem zelo veliko čast in upam samo, da bodo tudi mlajši rodovi znali to ohranjati. Prepričan sem, da bodo. Nikoli ne bi uspel, če ne bi imel ob sebi tako čudovitih kolegov in ostalih sodelavcev, ki so me podpirali, če ne bi imel kolegov tudi na ostalih oddelkih, s katerih smo razvijali nove projekte, tako na področju kardiokirurgije, na področju vaskularne kirurgije in neurokirurgije. Vsem, prav vsem, najiskrenejša hvala mojemu univerzitetnemu kliničnemu centru, pa želim vse najboljše na nadaljnjem poti. Hvala. Še enkrat iskrene čestitke vsem prejemnikom nagrade. Hvala ministru in direktorju. Hvala tudi vsem nastopajočim baletnikom, zasedbi Katrines in Uljani Dorofejevi, umetnici, ki je celotno prireditev pospremila z risanjem po pesku. Hvala tudi vodstvu in ekipi Slovenskega narodnega gledališča Maribor, ki nas danes prijazno gosti, in vsem ostalim, ki so pomagali izpeljati svečano akademijo ob 220. obletnici UKC Maribor. Vse skupaj vas vabiva še na sprejem in druženje v Kazinsko dvorano in v predverje velike dvorane SNG Maribor. Naj bo večer poln navdihujočih srečanj, sproščenih pogovorov in iskrenih nasmehov. Prijeten večer vam želim.